Obrtništvo ima v Brežicah dolgo tradicijo in nekoč so takšne sejme že imeli, se spominja predsednik obrtno-podjetniške zbornice Janko Hrastovšek. Kot veste, mogoče smo bili obrtniki tisti, ki smo v letih 90 vzeli 7 zelo uspešnih sejmov v Brežicah in da se zdaj po 10 letih zopet v Brežicah obudila nazaj ideja in tudi sprevedla v življenje ideja o brežiškem sejmu. Zdaj v organizaciji Občinskega zavoda za podjetništvo, turizem in mladino poteka 4. leto. Zanimanje udeležencev pa narašča. Letos imajo kar 103 razstavljavce z vseh koncev države. Dodali smo tudi nekaj novosti, to je sejemska vinska klet, sejemska ploščad, kmečke igre, ulica obrtnikov, bogat izobraževalni program in pa tudi spremljevalni program. Mi to delamo predvsem za namenom pomagati lokalnim podjetnikom in pa obrtnikom in pa seveda tudi kmetom k boljši promociji. Cilj vseh nas je, da se čim bolj uspe nekako produkt povezati z domačimi ljudmi, ali kmetijski, ali takšni storitveni. Brežiška občina ima velik posluh za podjetnike, je dejal prvi mož regijske gospodarske zbornice. Ta teden je bil tudi vrh gospodarstva na Brdu pri Kranju. Tam smo gospodarstveniki dali konkretno 36 predlogov novi vladi. Upam, da bodo zagrizli, če se tako izrazim, v te predloge in da bomo do konca leta že imeli kakšne oprijemljive rezultate. V obrti se v zadnjih 20 letih pogoji niso izboljšali. Ostajajo birokratske ovire in obremenitve, kupna moč ljudi pa se manjša. Zato je boj za preživetje hujši kot kdajkoli prej, pravi Hrastovšek.